Četrta pripravljalna tekma, četrta zmaga za naše fante. Tokrat ponovno na igrišču z umetno travo v Lendavi, nasprotnik pa hrvaški drugoligaš, hrvatski dragovoljac. Nogometaši Maribora so hitro prevzeli pobudo na igrišču in že v 7. minuti je Volaš imel lepo priložnost. Tudi v 21. minuti se je Bohar držal za glavo, ko je zgrešil še ene lepe priložnosti. No, na to pa sta sledila dva zadetka v 2 minutah in oba po podaji Erika Janže. Najprej v 28. minuti Vele in Djaje. In na to še v 30. minuti po podaji iz kota Dalibor Volaš. V drugem polčasu je Ante Šimundža opravil kar 9 menjav in kar nekaj časa je trajalo, da so se nogometaši Maribora ponovno razigrali. Na to pa v 77. minuti kar dvojna priložnost. Najprej Tavares. In malo kasneje še Ibrahimi. V 83. minuti je še enkrat poizkušal Damjan Bohar, ki pa mu je 3 minute kasneje, torej v 86. minuti, le uspelo doseči gol in s tem postaviti končni izid tega prijateljskega obračuna. Sobotno prijateljsko tekmo so nogometaši NK Zagreba odpovedali, tako da je ne bo, ampak trener Ante Šimundža je vseeno zadovoljen številom tekem v tej fazi priprav. Kar veseli pa je dejstvo, da so naši fantje še vedno zmagovito na poti v pripravah na nadaljevanje sezone. Sigurno, no, pozitivna stvar, da nadaljujemo ta pozitivni niz. Upam, da ga bomo še naprej tako držali, ker je vedno lepo zmagati. Smo v taki fazi, kjer delamo večino na fiziki, tako da sigurno ni lahko, ampak se treba prilagoditi. Smo dobili neke pohvale strani trenerja, da dobro delamo in da moramo tako nadaljevati. Upam, da bomo še naprej tako pridni in da se dobro pripravili za naslednji del.